Takole pa smo seveda že nazaj. Marsikaj zanimivega ste že slišali, obljubila pa sem vam tudi z Anžetom, da bo odigral v živo tukajle in ja, Anže je že pripravljen, harmonika je že na mestu, tako da jaz kar predlagam, dragi moji, da se udobno namestite in seveda slišite tole zmagovalno skladbo, s katero je seveda postal aktualni državni prvak. Izvoli, Anže. Bravo, jaz moram reči, dragi davci in gledavke, da sem imel kar kurjo pavt ob poslušanju tega. Jaz upam, oziroma sem prepričan, da ste tudi vi izjemno uživali ja, vse čestitke. To je torej tale zmagovalna skladba, s katero si postal državni prvak. In ja, pokaže nam še eno, kaj si pa prejel, kaj je bilo priznanje. Tale je tu čudovit pokal, je torej tole priznanje, ampak kar velik je in zelo težek. A ti to kdo pomaga ta vsa tvoja priznanja nositi in zlagati? Ja, starša. No, lepo, lepo. Povej mi, koliko časa je potrebno vaje za to, da postaneš državni prvak? Ja, vaje zelo veliko. Seveda tudi zraven tudi priteče nekakšna solza, če ne gre. In pa seveda je treba stisniti zobe in potrenirati in igrati tako, kot je treba. Koliko ur, na primer, na dan vadiš? Ja, za tekmovanje, zdaj, ko sem se pripravljal, okrog 3 ure na dan pred tekmovanjem. Kako pa potem usklajuješ šolo, pa učenje, pa prijatelje, pa še igranje oziroma vajo harmonike? Ja, zjutraj grem v šolo, pridem okrog 3. ure domov in seveda hitro domačo nalogo in potem harmoniko. Ja, in potem, če še morda kaj časa za prijatelje, ja. Ne? Ja, odlično. Povej mi še, kaj pa, na primer, ko imaš prosti čas ali pa ko se ne pripravljaš tako na kakšno posebno tekmovanje, kaj še rad počneš, kaj so tvoji hobiji? Ja, ukvarjam se z streljanjem. Potem tudi s prijateljem, torej sosedom, zaigrava kakšen nogomet in pa
A te kdaj prijatelji oziroma sosedje, znanci prosijo, ko si na kakšni privatni zabavi, daj, vzami harmoniko, pa ja, kakšno ja. Zašpilaj. Skozi zmeraj. A skozi, ne? Ja. In to je včasih z nami tudi malce neprijetno, je tako? Ne, ni neprijetno, zmeraj sem za akcijo a, vedno, in zajeram. No, tako, odlično. Povej, vsi, ki bi torej želeli te slišati oziroma te videti na kakšnem nastopu, kje te lahko najdejo? Najdemo lahko na Facebook strani. Ja, torej, dragi moji, pojdite na Facebook stran in seveda vtipkajte tam, jaz se v Facebook pa vsi poznamo, ne? Tudi se mi zdi, da že starejši ga zelo radi koristijo, ja, in Anže Krevh pa boste seveda našli kakšen kontakt o njem in seveda se potem z njim pogovorili, kje in kdaj ga lahko najdete. Anže, vse čestitke še enkrat, zelo sem počaščen, da si bil moj gost, želim ti po nadaljevanju še obilo uspehov in seveda čim več priznanj in pokalov. Najlepša hvala. Ja, takole, to je bil torej ja, veliki up harmonike oziroma aktualni državni prvak Anže. Ja, dragi moji, sedaj sledi kratek predah, nekaj glasbe, potem pa smo naprej.